Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes gremo v čas, ko si je Evropa po stoletjih mraka, kuk, vojn in cerkvene oblasti končno rekla: Ok, dovolj je bilo teme. Kje je knjiga? Kje je čopič? Kje je moje lastno mnenje? Dobrodošli v renesanso, obdobje kulturnega in intelektualnega ter človeškega preporoda. Ampak kaj pomeni sploh renesansa? To pomeni ponovno rojstvo. Ampak česa? Nečesa novega. Ne, šlo je v bistvu za povratek k klasični antiki, k idealom stare Grčije in Rima, razumu, harmoniji, človeku kot razumnemu in ustvarjalnemu bitju. Renesansa se začne okoli 14. stoletja v Italiji, v Firencah, Benetkah, Milanu ter Rimu in se počasi razširi po Evropi. Ni eksplozija, ampak počasen ogenj, ki se razplanti po stoletjih temačnosti. Ste morda kdaj videli kakšno srednjeveško sliko? Srednjeveške slike so ploske, brez globine, brez realnega izraza. Slike nekako nimajo duše, malo čudno so narisane. Recimo otroki Jezusa izgleda kot pomanjšan kardinal. Potem pa pride renesansa, perspektiva. Masaccio riše sence, realizem, Botticelli ustvari gibanje, čustva. Leonardo naslika trenutke psihološke napetosti v Monalizi. Napetost telesa pa je prikazal Michelangelo, ko je izklesal Davida. Rafael ustvari sliko šolo v Atenah, kjer dejansko pomisliš, da si ti tam. Umetnost gre iz simbola v realnost, iz Boga v človeka. Tudi arhitektura doživi svoj preporod, recimo kupola v Firencah, bazilika svetega Petra. Brez sodobne tehnologije in za ogromno vizijo so ljudje ustvarili nekaj čudovitega. Pojavil pa se je tudi humanizem. Če si bil v srednjem veku grešnik, si zdaj posameznik, s pametjo, z voljo, z odgovornostjo. To je humanizem, filozofija, ki ne zavrača vere, ampak reče: Bog je tam zgoraj, ampak tu spodaj smo tudi mi. Veliki misleci so bili Petrarka, obuja Cicerona, Erasem Rotterdamski, kritizira cerkveno birokracijo, Machiavelli pove, da oblast ni vedno moralna, in seveda naš predragi Leonardo da Vinci, ki je bil vse v enem: slikar, izumitelj, anatom, futurist, matematik, fizik, ni da ni. Tip je bil res majster. V času, ko večina ljudi sploh ne zna pisati, on že riše helikopterje, tanke, leteče stroje in podmornico. Pojavil pa se je tudi tisk. Leta 1450 Gutenberg izumi tiskarski stroj. To je informacijska revolucija. Knjige, ki so prej stale kot konj, postanejo dostopne učiteljem, znanstvenikom in meščanom. Kasneje protestanti to izkoristijo in tiskajo Biblijo v narodnih jezikih, humanisti objavljajo svoje razmišljanja, znanstveniki objavljajo svoje raziskave. Ideje zdaj lahko potujejo viralno in poceni. Renesansa se ne dogaja v kraljestvih, ampak v mestnih republikah, recimo Firence, v Benetkah, v Milanu, in največjo vlogo ima družina Medici. Oni so bili tudi vse. Bankirji, meceni, politični igralci in najpomembnejše, bili so zelo dobri prijatelji z Vatikanom. In če si prijatelj z Vatikanom, imaš zelo dobre politične pogoje, da uspeš v renesančni Italiji. Pa je bila renesansa res tak kraj, kot jo opisujem? No, ni bilo čisto tako. Ženske recimo skoraj niso bile vključene. Večina ljudi je bila še vedno nepismenih. Suženjstvo in kolonializem sta šele začela svojo pot. Cerkev je ohranila svojo moč, včasih celo nasilno. Renesansa je bila kot prvi računalnik, genialna, a dostopna le eliti. Ampak zakaj se je razvila prav v Italiji? No, tukaj imamo 6 razlogov. Prvo je bilo bogastvo. Trgovina s Sredozemljem, z vzhodom, banke, menjalnice, kapital za umetnost in znanost. Druga stvar je bila politična razdrobljenost. Mestne državice se tekmujejo za moč, kar spodbuja napredek. Beg učenjakov iz Bizanca po letu 1453, po padcu Carigrada bežijo na zahod z rokopisi, za filozofijo in starim znanjem. Četrta je bil tisk. Tiskarske delavnice omogočijo eksplozijo idej. Petič pa je bila svoboda. Manj centralizirana oblast kot recimo v Franciji ali Angliji, več prostora za miselne eksperimente. Šesta stvar je bila pa kuga. Desetkala je prebivalstvo, večja vrednost dela, družbeni premiki, dvomi v svet, vero in življenje. Zakaj je renesansa še pomembna? Ker brez nje ne bi imeli univerz, muzejev, svobode mišljenja, znanstvene metode, realistične umetnosti in humanistične filozofije.
Za zaključek pa naj vam povem, da renesansa ni bila hitra niti pravična, a je bila iskrena želja po znanju, svetlobi in človečnosti. Hvala, da si gledal do konca. Če želiš podpreti moje delo, lahko postaneš član kanala ali doniraš. S tem mi boš pomagal raziskovati zgodovino z še večjo motivacijo. Se vidimo v naslednjem videu. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.